Spoštovane udeleženke in udeleženci, lepo pozdravljeni in dobrodošli na današnjem spletnem seminarju z naslovom Umetna inteligenca – pospešek za gospodarstvo. Sem Nenad Čutanovac, direktor Združenja za informatiko in telekomunikacije pri Gospodarski zbornici Slovenije, kjer je pobuda Umetna inteligenca za Slovenijo ali angleško AI for SI tudi nastala v sodelovanju tudi z IKT horizontalno mrežo, ki jo vodi sodelavka Andreja Lampe in ki je del SRIP-ovske zgodbe pametnih mest in skupnosti. Ta pobuda AI for SI je tudi del akcijskega načrta tega SRIP-a. Nastala je v sodelovanju z ključnimi deležniki, lahko bi rekli ključnimi deležniki v Sloveniji na tem področju, na področju umetne inteligence. Poleg že omenjenih so tukaj tudi predstavniki gospodarstva, raziskovalnega sektorja, izobraževalnega sistema, Ministrstva za javno upravo, ki skrbi za informacijsko družbo, Digital Innovation Huba Slovenija in tudi SRIP-a Tovarne prihodnosti. Iz teh deležnikov, te deležniki sestavljajo tudi izvršni odbor te pobude. Predsednik pobude pa je Mitja Trampuš, ki bo kasneje pobudo tudi malo podrobneje razložil. Verjamemo in razlog za nastanek te pobude pravzaprav je, da verjamemo, da je umetna inteligenca danes res eden glavnih dejavnikov sprememb v svetu, v gospodarstvu, v družbi nasploh in kaže izjemno perspektivo tudi za naprej na različnih ravneh našega življenja. V iniciativi Umetne inteligence za Slovenijo želimo prispevati k razvoju, promociji in podpori širše uporabe umetne inteligence v gospodarstvu ter vseh družbenih podsistemih, pri čemer podpiramo ponudnike in uporabnike rešitev na osnovi umetne inteligence pri povezovanju in prenosu znanj in izkušenj iz raziskovalnega sektorja, med seboj, iz tujine in tako naprej. Pobuda ima ambicijo, lahko bi rekli, da Slovenija s pomočjo te pobude postane ena najbolj učinkovitih držav pri prenosu rešitev na osnovi umetne inteligence v gospodarstvo in družbene podsisteme v tesnem in konstruktivnem sodelovanju z deležniki, ki sem jih že omenil. Če imamo v Sloveniji zelo visok nivo števila raziskovalcev na prebivalce v svetovnem merilu, imamo ustanovljen center, mednarodni center za raziskave na tem področju s podporo UNESCO in smo torej na področju raziskav na nek način med vodilnimi v svetu, pa imamo po našem mnenju velike rezerve v uporabi umetne inteligence nasploh v družbi, še posebej pa v gospodarstvu. Mnoge analitske hiše napovedujejo, da bo imela umetna inteligenca že v bližnji prihodnosti odločilen vpliv na konkurenčnost in produktivnost podjetij. Že danes pa mnoga uspešna podjetja izkoriščajo njene prednosti. Torej, umetna inteligenca je danes ključni element digitalizacije in digitalne preobrazbe mnogih podjetij. Tukaj bi mogoče izrazil svoje navdušenje nad enim predavanjem profesorja Joea Pepperda iz MIT Sloan School of Management iz Združenih držav, ki sem ga imel priložnost poslušati na mednarodni konferenci Dunajski 2 tedna nazaj, o tem, kakšne učinke ima digitalizacija na uspešnost podjetij in kakšne so poti do tja, da do te uspešnosti pridemo. In vsakmu bi priporočil, da to predavanje posluša. Je pa Joe Pepperd tudi občasno ima predavanja na naši EDC poslovni šoli Bled za informacijo. Torej, danes je pred nami prvi spletni seminar iz serije takih seminarjev z področja uporabne umetne inteligence. In če gremo zdaj na program, na tem spletnem seminarju nas bo najprej pozdravila podpredsednica, združenja menedžer in direktorica Microsoft Slovenija Barbara Domicel, ki bo spregovorila o tem, zakaj se moramo postopnega uvajanja umetne inteligence lotiti čim prej, če tega seveda še nismo storili, in kakšne so prednosti za podjetja in vodstva podjetij. Samo pobudo bo predstavil njen predsednik Mitja Trampuš iz podjetja KreaPro. O tem, kaj je umetna inteligenca, torej ABC umetne inteligence, pa dr. Marko Grobelnik, ki je sicer digitalni glasnik Slovenije pri Evropski komisiji in tudi podpredsednik te pobude.
Nadaljevali bomo predavateljski del z pregledom stanja ponudnikov tehnologij in storitev na področju umetne inteligence v Sloveniji, kar bo predstavil dr. Boris Cergol, vodja poslovne enote za umetno inteligenco v podjetju Comtrade. Zaključili bomo pa ta del z predavanjem Matjaža Krča, direktorja visokotehnološkega podjetja EKVB, ki za svoje podjetje pravi, da je AI-driven company. Dogodek, spletni seminar bomo zaključili z vročim stolom, ki ga bo vodil Mitja Trampuš in ki bo skozi vprašanja na vročem stolu segreval vzdušje in Matjaža Krča. Zato pozivam vse vas, vse udeležence, da v možnosti, ki jo imate na ekranu Q&A, se pravi vprašanja, naslovite vprašanja na posamezna predavatelja oziroma na zadnji del spletnega seminarja, da bo dogodek potekal čim bolj interaktivno. Želel bi omeniti tudi, da bodo seveda po dogodku na voljo materiali prezentacije za tega dogodka. Zdaj pa na oder, torej virtualni oder z veseljem vabim Barbaro Domicil, podpredsednico Združenja Manager in generalno direktorico Microsoft Slovenija za pozdravni nagovor. Barbara, izvoli. Ja, Nenad, hvala lepa in lepo pozdravljeni. Mene veseli, da smo danes skupaj, čeprav le v tej virtualni obliki. Jaz sem danes z vami kot podpredsednica Združenja Manager, katere poslanstvo je oblikovanje gospodarskega okolja v Sloveniji in rast konkurenčnosti slovenskega gospodarstva. Seveda združenje naslavlja veliko priložnosti, med drugim pa zelo visoko uvršča tudi razvoj novih tehnologij, digitalizacijo in pa produktivnost. Pred nami so izredno zanimivi časi in preden predam besedo kolegom, en kratek pogled na vlogo umetne inteligence, ki jo ta ima po našem mnenju v jedru digitalnih preobrazb. Se pravi, dopolnjevanje človeške inovativnosti in ustvarjalnosti z močjo umetne inteligence bo seveda v prihodnosti ključnega pomena. Digitalizacija je zaradi covida dobila en nesluten pospešek. Dala nam je eno ogromno priložnost za spodbujanje inovacij in za napredek in seveda te priložnosti moramo nujno spreminjati v uspehe. Raziskovalci se z umetno inteligenco ukvarjajo že desetletja, ampak šele v zadnjem obdobju so se spremenila pravila, kaj vse zmore. Danes tako umetna inteligenca korak za korakom postavlja nove temelje poslovanja, konkurenčnosti in pa pametnih storitev. O tem bodo sicer govorili kolegi v nadaljevanju. Jaz bi se bolj rada posvetila enemu pomembnemu dejstvu in to je to, da je obdobje umetne inteligence definitivno napočilo že danes. Jaz sem osebno prepričana, da bo že čez 5 let ena izmed glavnih ločnic med uspešnimi in manj uspešnimi organizacijami ravno v tem, kako učinkovito bodo te organizacije uporabljale rešitve umetne inteligence. Na tem mestu bi rada izpostavila en pomemben mednarodni raziskovalni projekt, ki je bil posvečen umetni inteligenci in pa predvsem usposobljenosti za njeno uporabo, ki smo ga nedavno predstavili v Microsoftu. Ta je recimo razkril, da najbolj uspešne organizacije namenjajo enako pozornost usposabljanju zaposlenih kot tudi uvajanju nekih novih tehnologij na temelju umetne inteligence. Vendar pa še ena pomembnejša stvar. Direktorji iz tistih podjetij, ki so naprednejša pri uporabi umetne inteligence, hkrati napovedujejo mnogo višjo rast kot pa tista podjetja, ki na tej poti zaostajajo. Seveda, neki uspehi na tem področju ne pomenijo, da v poslovanja zgolj uvajamo več in več umetne inteligence. Sedaj je predvsem pravi trenutek, da se začnete tudi temeljito ukvarjati z razvojem potrebnih znanj pri svojih zaposlenih. Seveda, ob vseh obetih umetne inteligence se seveda pojavijo tudi določeni pomisleki in strahovi. In ko računalniki vse pogosteje sprejemajo neke odločitve, ki so jih do zdaj sprejemali le ljudje, in ko se računalniki vedno bolj vedejo kot ljudje, je zelo pomembno vprašanje, kaj bo to prineslo tudi človeštvu. Zato moramo z veliko pazljivosti, veliko preudarnosti se moramo posvetiti kompleksnim etičnim vprašanjem, zato da bosta razvoj umetne inteligence in pa njena uporaba odgovorna in etična.
zato da bo ta vselej v službi ljudi ter da bo seveda dopolnila njihove zmožnosti in priložnosti. Potrebujemo močna etična načela, novo zakonodajo, učenje novih veščin in znanj, ne nazadnje pa tudi en nov premislek, kako delamo. Seveda se etičnim pomislekom pridružujejo tudi bolj praktični pomisleki, ampak tudi zelo pomembna vprašanja. Kaj umetna inteligenca pomeni za gospodarstvo in delovna mesta? Nekaj potencialnih trendov se seveda že nakazuje in ti niso vedno negativni. Pri Svetovnem gospodarskem forumu tako napovedujejo, da bo do leta 2025 četrta industrijska revolucija, ta ob umetni inteligenci seveda vključuje še napredek robotike in pa interneta stvari. Skratka, napoveduje, da bo umetna inteligenca odpravila približno 75 milijonov delovnih mest, vendar pa bo na istem mestu ustvarila kar 133 milijonov novih. Ta nova delovna mesta bodo osvobojena nekih ponavljajočih se pravil, več poudarka bo na drugih talentih, ki so edinstveni za ljudi, se pravi ustvarjalnost, senzibilnost, medosebni odnosi, kritično in analitično razmišljanje. Vprašanje je, kako se bomo mi pripravili na ta nov svet dela. Odgovor je seveda v vseživljenjskem učenju, ki postaja pomembnejše kot kdajkoli prej. Enako pri Svetovnem gospodarskem forumu napovedujejo, da bomo do leta 2022 vsi potrebovali več kot 100 dodatnih dni učenja, zato da se bomo lahko pripravili na prihodnje izzive. Pomanjkanje ustreznih znanj bo namreč predstavljalo pomembno oviro za uvajanje novih tehnologij in seveda poslovni razvoj. In tista podjetja, ki bodo med zmagovalci nove industrijske revolucije, bodo seveda tiste, ki bodo uspešno vpeljala kulturo vseživljenjskega učenja. In hkrati bo to tudi ključen dejavnik pri zadržanju kadrov, ali v vašem podjetju ali pa v Sloveniji. Kako bi torej lahko izkoristili in uresničili to obljubo umetne inteligence? Samo pod pogojem, da se bomo takoj podali na to pot. Pri družbi Accenture pravijo takole: The time to act is now. Zakaj? Oni trdijo namreč naslednje. Če so podjetja začela vlagati v rešitve z umetno inteligenco pred nekaj leti, so bile morda prehitra. Ampak če bodo čakala nadaljnjih nekaj let, bodo prepozna in ne bodo nikoli več ujela konkurence. Tako hiter je razvoj na tem področju. Vprašanje je torej, kakšna bo čez 3 leta vaša organizacija? Ali bo lahko strateško uporabljala umetno inteligenco na vseh ravneh svojega delovanja? In veliko vprašanje je, kje bo čez 3 leta Slovenija? Kot je rekel že Nenad, mi se zelo radi pohvalimo, da imamo največ raziskovalcev umetne inteligence na prebivalca na svetu in to je vsekakor odličen temelj za uspeh v novem svetu. Vendar pa po drugi strani številne nedavne raziskave in pa poročila o stopnji razvitosti slovenskega gospodarstva in nevladnih storitev kažejo sliko, na katero ne moremo biti povsem ponosni in zadovoljni. In številne države nas na tej poti prehitevajo. Jaz bi to dejstvo vzela kot pogum, da tudi s pomočjo umetne inteligence hitro nadoknadimo zamujeno. Mislim, da si lahko privoščimo zelo veliko optimizma in pozitivnega pristopa in naj nam bo to še ena spodbuda k temu, da naredimo korake pri vključevanju umetne inteligence v vse procese in na vseh ravneh poslovanja. Danes imamo tehnologijo, imamo znanje. Bodimo še drzni in skupaj bomo Slovenijo postavili na zemljevid zmagovalcev nove tehnološke preobrazbe. Hvala lepa za vašo pozornost in vaš čas. To je vse z moje strani. Mitja, izvoli, predajam ti besedo. Barbara, hvala. Najlepša hvala za lep uvod. Lepo pozdravljeni. Predlagam, da se najprej vprašamo, zakaj se sploh toliko pogovarjamo o umetni inteligenci in zakaj je to vedno bolj pogosta tema v medijih. Dejstvo je, da je z uporabo umetne inteligence mogoče poslovati hitreje, ceneje in bolj učinkovito, kot pa brez njene uporabe. Če konkretno menim samo recimo odločanje, nabavo, logistiko, prodajo, proizvodnjo in ostalo. Dejstvo je tudi, da tista podjetja, ki so jo pričela uvajati v svoje poslovanje, izboljšujejo svojo konkurenčnost hitreje kot ostala. Kaj pa je AI for SI, umetna inteligenca za Slovenijo? Gre za pobudo,
oziroma skupino znotraj Združenja za informatiko in telekomunikacije, sestavljeno iz poznavalcev umetne inteligence, gospodarstva in ostalih področij družbe. Ta pobuda ima glavno nalogo pospešiti uporabo umetne inteligence v gospodarstvu in predvsem jo narediti uporabno ter z njo doseči dodano vrednost. Umetno inteligenco je potrebno uvajati hitreje, tako pri podpori poslovnih procesov, kot pri nadgradnji samih proizvodov in storitev slovenskih podjetij. Dosedanji dosežki, kot smo že slišali, na tem področju v Sloveniji so izjemni, ampak so večinoma omejeni na raziskovalno sfero in kakšen startup, običajno ta v solastništvu kakšnega raziskovalca ali pa skupine raziskovalcev. To bi bilo potrebno spremeniti, pa tudi prenos teh dosežkov v gospodarstvo je potrebno pospešiti, če želimo, da bomo ostali konkurenčni. In eden od ciljev AI for SI je ravno spodbujanje prenosa uporabnih rezultatov v gospodarstvo. AI for SI ima torej nalogo, da prispeva k razvoju, promociji in podpori širše uporabe umetne inteligence v gospodarstvu in družbenih podsistemih. AI for SI podpira tako ponudnike rešitev na osnovi umetne inteligence, kot tudi uporabnike teh rešitev. Spodbuja njihovo medsebojno povezovanje ter prenos znanj in izkušenj. V AI for SI spodbujamo uvajanje umetne inteligence na vseh področjih in v vseh panogah slovenskega gospodarstva. Želimo jo narediti čim bolj uporabno in z njo zagotavljati dodano vrednost. Zagotoviti želimo čim bolj učinkovit pretok rezultatov dela raziskovalnih institucij in ostalih ponudnikov v gospodarstvo. Tudi na ta način ta iniciativa prispeva k utrjevanju položaja Slovenije med najrazvitejšimi državami na tem področju. Glede na vedno bolj pogosto omenjanje umetne inteligence, se zelo verjetno tudi pri vas v podjetju porajajo vprašanja, kot so, na primer, na kakšen način naj se lotimo njenega uvajanja v poslovanje, kako naj vgradimo v naše proizvode in storitve, na koga se lahko obrnemo za to, ali naj začnemo vzpostaviti lastno ekipo, če da, na kakšen način, kaj potrebujemo od virov in infrastrukture, kako lahko navdušimo vodstvo in podobna vprašanja. Poslanstvo AI for SI je poiskati odgovore na točno ta in podobna vprašanja. Različna podjetja bodo imela različne pristope pri uvajanju umetne inteligence v poslovanje ter v njihove proizvode in storitve. Ena, verjetno večja, ki imajo dovolj finančnih in kadrovskih virov, bodo celotno uvajanje poskusila podpreti sama. Druga, verjetno manjša, se bodo morala povezati z zunanjimi strokovnjaki in ponudniki. Obojim pa bodo dobre prakse uvajanja, ki bo predstavila AI for SI, zagotovo koristile. Poslanstvo AI for SI je najmanj pomagati podjetjem pri uvajanju umetne inteligence v njihovo poslovanje, v njihove poslovne procese, v njihove proizvode in storitve. Povezati ponudnike rešitev, strokovnjake in raziskovalne institucije s podjetji, ki to potrebujejo. Enako tudi zagotoviti prenos znanja, izkušenj in dobrih praks iz podjetij, ki so že stopile na pot uvajanja umetne inteligence. In pa izpostaviti računalniške oziroma oblačne zmogljivosti in tehnologije, ki so dosegljive tudi za manjša podjetja. Danes vemo, da je za uvajanje umetne inteligence v poslovanje podjetja potrebno imeti tehnologijo, ustrezne in kakovostne podatke ter zadostno količino podatkov, algoritme strojnega in globokega učenja in pa človeške vire. Vse to pa še ni garancija, da bo uvajanje umetne inteligence uspešno. Dejstvo je, da če podjetje ne bo pravilno vgradilo v svoje poslovne procese ali proizvode in storitve, ne bo pričakovanega učinka. Potrebno tudi znanje, kako in na kakšen način jo uvajati. In tudi pri tem AI for SI pomaga podjetjem s pomočjo predstavljanja dobrih praks uspešnih podjetij. Eno tako dobro prakso bomo spoznali tudi danes, podjetje EKVB, v prihodnje pa jo bomo predstavili še več. Dotaknimo se še podpore vodstva v podjetju, ki je ključna za uspešen pričetek stopanja na pot uvajanja umetne inteligence. Celovita vpeljava se lahko zgodi samo s podporo vodstva, vodstvo mora biti tukaj sponzor. Zato pa mora biti vodstvo prepričano, da učinki so. Tukaj nastopi spet AI for SI, ki predstavlja dobre prakse, s katerimi so podjetja že prišla do rezultatov. Sponzoriranje pomeni zagotovitev financiranja in človeških virov znotraj organizacije, izpopolnjevanje in usmerjanje zaposlenih, vključevanje zunanjih strokovnjakov in ponudnikov in podobno. In šele s polno podporo vodstva lahko podjetje dejansko postane tako imenovan AI-driven company. Po slovensko bi temu rekli z umetno inteligenco gnano podjetje.
Na kratko naj še omenim dosedanjo delo iniciative AI for SI. Uspeli smo narediti promocijo za konferenco Applied Artificial Intelligence na Dunaju 11. maja, omenil jo je že Nenad, ki sta organizirali Avstrijska gospodarska zbornica in združenje AI Austria. To je sorodno združenje AI for SI v Avstriji. Slovenskih udeležencev je bilo prek 60. Kljub izjemno kratkemu roku smo uspeli tudi dati komentarje na nacionalni program za umetno inteligenco. In zastavili smo tudi praktične spletne seminarje, prvega ravnokar gledate in poslušate, ki jih bomo organizirali vsaj enkrat na mesec z aktualnimi temami, predvsem pa s čim več praktičnimi napotki za uvajanje in uporabo umetne inteligence. Eno od meril uspešnosti delovanja pobude AI for SI je na primer tudi število udeležencev teh seminarjev. Ob zaključku mojega prispevka bi jo želel povabiti k sodelovanju pri oblikovanju aktivnosti pobude AI for SI. Veseli bomo vsake ideje in predloga. Zavedamo se, da je pri doseganju ciljev AI for SI potrebno zajeti čim večje število deležnikov, hkrati pa čim prej pričeti izvajati konkretne aktivnosti, ki bodo približile umetno inteligenco gospodarstvu. Obenem vas tudi vabim, da postanete sledilec oziroma sledilka na strani AI for SI na LinkedInu, kjer bodo objavljene aktualne vsebine in napovedi aktivnosti. Hvala lepa. Sedaj pa besedo predajam Marku Grobelniku, ki bo na kratko predstavil, kaj umetna inteligenca je. Marko, izvoli. Živijo, pozdravljeni. Imam nekaj slajdov, tako da bom skušal deliti zaslon, če bo šlo. Se vidijo slajdi? Ja, no, jaz bom naredil tako to prezentacijo nekje v dveh delih. V prvem delu bom skušal malo se dotakniti tega, kaj pravzaprav umetna inteligenca je. V drugem delu bom pa pokazal še nekaj, relativno nov tržno raziskavo podjetja PitchBook, ki na temo umetne inteligence, tako da bom še malo ta poslovni vidik predstavil. Torej, najprej mogoče tlele en graf, upam, da vidite, da se balončki premikajo. To je en pogled na umetno inteligenco skozi vrsto let, kjer je vsak balonček ena država. Zdaj, na X-osi je število objav, torej raziskovanih objav v umetni inteligenci, na Y-osi je pa GDP per capita. Torej, više je balonček, bolj je bogata država, pa bolj desno je balonček, bolj večjo produkcijo raziskav na področju umetne inteligence ima ta država. No, vidite, da nekje do leta 2019 imamo to izračunano zdaj in tle nekje Amerika, Evropa in Kitajska so nekje čist v ospredju, sledijo pa pač Anglija, Japonska, Nemčija in tako naprej. Dobar, en del teh držav je tudi v Evropi zajeto. Dobar, to je en možen pogled, ki mislim, da je še kar relevanten, oziroma se tja pojavlja ta debata, kdo je zdaj najbolj pomemben ali pa najbolj produktiven v umetni inteligenci. No, na naslednjem slajdu bom preskočil tole besedilo, torej definicija umetne inteligence. Definicij je pravzaprav veliko. Torej, jaz sem bil lansko leto vodja tega komiteja na OECD-ju na temo definiranja umetne inteligence. Na koncu, po nekih 6-8 mesecih, smo tole definicijo, ki jo tukaj vidite na zaslonu, ki jo bom na naslednjem slajdu pokazal v grafični formi, je 40 držav izglasovalo in to je verjetno ta moment edina definicija, ki ima političen konsens celo. Torej, dajmo pogledati v tej grafi. Pravzaprav tukaj imamo še eno definicijo umetne inteligence, ki je taka simpatična. Torej, kaj ni umetna inteligenca? Tukaj vidite enega mačka, ki oponaša tistole uro na steni.
predvsem mahanje z repom. Umetna inteligenca je ravno obratno od tega. Torej, v umetni inteligenci skušamo s strojem oponašati živa bitja ali pa neke socialne sisteme. No, tlele na tej sliki pa ravno obratno, pa se mi zdela taka simpatična antidefinicija umetne inteligence. No, pa vsem poglejmo zdaj, kako bi umetna inteligenca lahko izgledala. Torej, to je ta definicija, ki smo jo nekako na OECD-ju uspeli sestaviti, oziroma smo tudi nekako dosegali ta zelo širok konsens. Torej, tole na levi strani je tali velik kvadrat, to je nekakšen sistem, ki mu lahko rečemo, da je sistem, ki uporablja umetno inteligenco ali nekakšno tehnologijo umetne inteligence za svoje delovanje. Na desni strani imamo pa neko okolje. Torej, neko okolje, ki ga lahko opazujemo, pa lahko tudi vplivamo na njega. Torej, to okolje nekako lahko opazujemo preko senzorjev. Senzorji so tukaj. In na dnu, vidite, potem je tle neka pamet na sredi, na dnu pa z aktuatorji vplivamo nazaj na okolje. Včasih tudi ne vplivamo, ampak nevečkrat pa, oziroma relevantna umetna inteligenca je taka, ki nekako vpliva nazaj na okolje. No, kaj pa zdaj na sredi? Na sredi so pa tlele tri taki gradniki. Torej, srce umetne inteligence je vedno nekaj, kar imenujemo model. Model je ena taka abstrakcija tegale okolja na desni. Torej, vedno je ključ v tem, kako ta model, kako to abstrakcijo tega modela na desni strani narediti čim boljše. No in v ta namen imamo seveda množico algoritmov, ki probajo tipično iz podatkov sestaviti tale model. Ta model je lahko navadna formula, navaden if-then pravila, lahko so zelo preproste stvari, lahko so pa zelo kompleksne nevronske mreže. Ampak v zelo preprostih variantah je ta model lahko zelo preprost in tudi ni treba, da ga vedno računalnik naredi, lahko ga tudi na roke naredimo. Zato je tudi tale puščica tule na sredi. No, enkrat, ko imamo model, neko abstrakcijo, nek pogled, kaj to okolje je, no, potem seveda rabimo ta model tudi interpretirati. Lahko ga interpretiramo seveda na razne načine in seveda ta model da potem neke predloge tem aktuatorjem, s katerimi lahko potem vplivamo nazaj na okolje. Seveda, senzorji so lahko računalniški, strojni, lahko je tudi človek kot senzor. Twitter je lep primer socialnega senzorja, ker ljudje vpisujemo svoje opažanja iz okolja. Na podoben način so aktuatorji lahko tudi stroji ali pa ljudje. Ampak da ne grem preveč zdaj tle v podrobnosti, zakaj je tale definicija dobra in lahko zanimiva. Zato, ker vse možne, torej cilj je bil, da bi vse možne variante umetne inteligence, ki so danes nekje znane, nekako lahko vložili v tole sliko. In zdaj, če rečemo, to je ena tehnologija iz 80-ih let, ekspertni sistemi, ki so tipično pravila, grejo tako. Torej, človek zakodira pravila, ta pravila so model in potem jih človek tudi interpretira. Tako da so izgledali ekspertni sistemi. To, kar je danes predominanten model umetne inteligence, je ta strojno učenje, kjer tipično računalnik zazna neke podatke iz okolja, potem imamo algoritem za strojno učenje, sestavimo model in ga potem tudi tipično preko računalnika nazaj vplivamo na okolje. Recimo avtonomen avto je približno gre takole. Model je tipično že narejen prej in gre računalnik zazna, se odloči in seveda tudi potem zavije levo ali desno ali zabremza ali pa pospeši. No, seveda, ta definicija umetne inteligence ima, mislim, da je prej Barbara že rekla, da seveda umetna inteligenca ima veliko nekih vidikov zanimivih. Lahko je, ne vem, kdo je odgovoren, vpliva lahko na
trg zaposlitev, potem transparentnost umetne inteligence, zna razložiti svoje odločitve, je robustna in tako naprej. No, različni deli te arhitekture, ki smo jo prej gledali, pravzaprav vplivajo na te razne vidike umetne inteligence. Zato je to en pomembna lastnost tele grafične definicije. No in na podoben način seveda je tudi veliko govora o te pristranosti teh algoritmov. Veliko ljudi, posebej netehničnih, se zelo pritožuje nad bias, torej pristranost, nekako prevedeno v slovenščini. No in to so razni deli te arhitekture, pač generirajo različne pristranosti. Dobro. Še en pogled na umetno inteligenco, ki sem ga pravzaprav sam sestavil, pa sem ga tudi lani predlagal tam na OECD in mi je bilo zelo všeč, je pa toliko drugačen, da ga nekako niso sprejeli. Ampak vseeno je morda zanimivo pogledati. Torej, kaj z umetno inteligenco delamo? Preučujemo pojave v družbi ali pa v okolju, ki ga pač opazujemo, lahko je to narava, lahko so to stroj, lahko je karkoli. Torej, to so pojavi. In eni pojavi so nam znani, to so te znani pojavi, in eni so pa pač lahko tudi nam popolnoma neznani, pa jih še vedno lahko najdemo. In seveda, prej sem omenil, da je srce umetne inteligence model abstrakcije tega okolja. No in tega lahko zapišemo v človeku razumljivem jeziku, to je tale known tukaj, in v človeku nerazumljivem jeziku, ki ga razume samo računalnik zares, to je pa unknown. No in tako dobimo eno tako matriko 2x2, kjer je tradicionalne obdelave podatkov so nekako skrite tukaj, to so te znane znanke, known knowns. Tudi tale desni zgornji kvadrat je tudi nekako zelo tak known unknowns. Torej imamo v človeku razumljivem jeziku, pišemo morda ljudem nerazumljive pojave. To so tele tehnike, ki tukaj sodijo. No, kaj pa prinesla zdaj to revolucijo v zadnjih letih v umetni inteligenci? To, da smo se začeli izražati ne v jeziku, ki ga človek razume, ampak v jeziku, ki je veliko bolj na kožo napisan računalniku. No, tle pa zdaj prišlo, zdaj smo pa v spodnjem delu tele matrike, to je pa zdaj ta globoko učenje, ta deep neural learning, pa reinforcement learning ima isto to lastnost, kjer se tipično ljudem znane pojave nekako pišemo v računalniku na kožo napisanem jeziku. To je unknown knowns bi bila. No, hkrati se pa že pojavlja tudi to, ta unknowns, kjer pa pravzaprav računalnik sam bolj ali manj najde pojave, ki so nam še popolnoma neznani, pa jih tudi opiše na en tak morda čuden način, mi ga pa samo vodimo. No, in to so ene take 4 zelo pomembne segmenti umetne inteligence, ki jih nekako imamo. No, zdaj bom pa zelo na hitro šel še samo skozi nekaj poslovnih vidikov umetne inteligence, ki se iz zadnjih recimo 5 do 10 let. Gre za en nedavno, torej tržno raziskavo podjetja PitchBook. To je bilo pa objavljeno v tretjem kvartalju, v tretjem četrtletju lansko leto, to mislim septembra, oktobra. Tako da so podatki še kar točni. Torej, najprej bi začel z enim slajdom, ki sem ga, torej s tem sporočilom to sporočilo najdete na raznih mestih, ne samo v tem poročilu, in sicer torej, umetna inteligenca se izrazito razvija. Tudi boste videli, da na naslednjih slajdih investicije so velike in tako naprej. Ampak še vedno je eno opozorilo, da še vedno pravi profiti te tehnologije še vedno niso popolnoma udejanjeni. In v tem smislu je treba biti tudi pazljiv in razmišljati o tem. Torej, po tej neki raziskavi ne bi veliko podjetij, 70% podjetij eksperimentirali z umetno inteligenco. To je fino. Ampak še vedno pa ni veliko poročanj o uspehih. Glede na količino pa število podjetij, ki uvaja in uporablja umetno inteligenco, uspehov še ni toliko, kot bi si morda želeli. Torej, in v tem smislu je ta sklep je to, da torej,
prihranke ali pa nove poslovne priložnosti, to je izrazit poudarek, mora biti v prihodnosti na tem, sicer se bo področje lahko tudi nekoliko malo ustavilo. To je treba povedati, zato ker to vidimo na vseh korakov. Torej, AI ni samo cool, lahko je tudi, če ga uporabimo na poljih, kjer ni nujno AI najbolj primeren, potem morda je dobro tudi kakšno drugo tehnologijo uporabiti. Te dva grafa sta zanimiva, torej zgornji graf kaže število investicij, torej tega venture kapitala skozi leta, tam nekje od leta 2009 pa do 2019. 2019 še ni bilo, takrat, ko je bilo to poročilo narejeno, ni bilo še dopolnjeno. Vidite, da te zneski grejo izrazito gor. Na podoben način v spodnjem grafu vidite, kako grejo tudi exiti gor. In torej, dejstvo je, da ta krivulja raste v obeh, torej in investicije in nekako te uspešni realizacije teh investicij. Seveda, vsaka krivulja, ki gre tako eksponentno gor, veste, da se mora na neki točki ustaviti. Zaenkrat še nič ne izgleda, da bi se te stvari ustavljale. Vsaj ne na veliko, tale korona zdajle je ustavila do neke mere ta investicijski cikel in to bomo verjetno opazili, verjetno v drugi polovici leta. Ampak polje aplikacij za tehnologijo umetne inteligence pa še vedno zelo veliko. Mogoče tole še zanimivo pogledati, recimo tukaj je ta funnel, poznamo, kako se prevede, lijak, torej lijak tega tveganega kapitala. Torej, to je od leta 2008 do 2014. Torej, je bilo nekaj čez 1100 podjetij prejelo ta kapital in potem vidite, kako se to oža do 7. runde financiranja. Tole zdravi deli so pa teli ta plavi, 46, 71, to so pa bolj ali manj exiti pa akvizicije. Torej, tako približno je ena taka evolucija teh podjetij, v katere se pač investira. Mogoče tole lahko spustim, ali pa mogoče samo povem. Torej, umetna inteligenca je široko polje, ima veliko vidikov, ampak to, kar danes si predstavljamo pod umetno inteligenco, je zares so 4 ključne tehnike, ki so nevečkrat skrite v paketih globokega učenja ali pa kakšnih drugih, ali pa recimo na Microsoftovu Azure oblaku in tako naprej. Torej, redukcija dimenzij, to je poenostavljanje podatkov, to je tale del. Regresija, to je tipično napovedovanje nekih številk v prihodnosti. Clustering klasifikacija je pa pravzaprav strukturiranje podatkov, ki jih imamo, segmentacija, recimo imamo stranke in bi jih hoteli razdeliti v neke skupine. In potem še nekoliko novejša tip tehnik, ta reinforcement learning ali pa spodbojevalno učenje, kot ga prevajamo, kjer pa to je tipično za robote in za kakšne zelo take težke naloge, je pa tehnika zelo taka intenzivna. No, zdaj od tukaj naprej imam samo še nekaj aplikativnih področij, ki so zelo značilna za umetno inteligenco, brez da gremo v podrobnosti, to boste na slajdih imeli. Torej, transport je eno tako veliko, pomembno področje. Vidite, kako raste, potem zdravstvo, izrazito v porastu. Tukaj vidite, na vsakem slajdu vidite približno, kako trg izgleda, približno kakšni biznis modeli se uporabljajo, kakšne aplikacije in kakšni so KPI, kaj so tisti, kar se optimizira na tem področju aplikacije. To so te zgodnje 3 škatle. Torej, potem poljedelstvo, to je izrazito tudi zaradi robotike in vsega ostalega. Pa robotika in vso to optimizacija rasti, kakorkoli. Poljedelstvo, naslednjo, torej finančni servisi, torej finance, not sodi
bančništvo, pa tudi zavarovalništvo, mislim, da je oboje skrito na tem slajdu. Potem trgovina in oglaševanje, to vsi vemo, da je zelo pomembno področje. In potem umetna inteligenca za samo računalništvo in procesiranje podatkov, to je pa nekaj, kar mislim, da je vsi tudi poznamo, ki smo vsaj bili tako ali drugače vključeni v to. In potem še potrošništvo, to so pa tudi trgovine in tako. Pa še zadnji je pa hardware, torej hardware je pa tudi en velik segment, da je v Sloveniji zelo prisoten, ampak s pojavom globokega učenja se je pojavilo tudi to, da so posebni, torej GPU-ji, TPU-ji, GPU-ji, taka tehnologija, ki omogoča pravzaprav na veliko bolj enostaven način zelo težke probleme reševati, in zato je tudi ta trg izrazito porastel. Toliko iz moje strani, hvala lepa. In zdaj Borisu predajam besedo. Lep pozdrav vsem skupaj. Zelo me veseli, da vas lahko nagovorim v takem številu. Torej, mogoče bi spregovoril par besed samo na hitro o malo moji poklicni poti. Imel sem namreč to srečo in priložnost, da sem v povezavi z umetno inteligenco delal kar nekaj različnih stvari. Bil sem nekaj časa raziskovalec, imel sem svoj startup, ki je poskušal podjetjem pomagati pri uvajanju umetne inteligence, in zdaj vodim poslovno enoto za umetno inteligenco podjetja, ki je multinacionalka. In zdaj v vseh teh situacijah sem imel priložnost v bistvu spoznati, koliko je neke odličnosti na področju umetne inteligence v Sloveniji. Imamo super raziskovalce, imamo prodorne podjetnike, imamo tudi velika podjetja, ki si želijo in tudi dejansko uvajajo umetno inteligenco. Kaj je pa mogoče ena težava, s katero sem se večkrat srečal in je pri meni ustvarjala frustracijo? To je pa v bistvu to, da nekako te posamezni akterji znotraj tega ekosistema, kot da včasih se zdi, kot da ne vedo drug za drugega, oziroma da to povezovanje različnih akterjev nekako ne deluje. Tudi recimo zanimivo se mi zdi to zavedanje med recimo tudi podjetji, ki delujejo v istem segmentu, pa počnejo iste stvari, pa morda niti ne vedo drugo za drugo, čeprav smo vseeno v relativno majhni državi. In potem ravno zaradi tega mi je bilo zelo všeč, kako so se začele stvari odvijati v nekaterih drugih državah, kjer so začeli v bistvu sestavljati neke take, v angleščini rečeno, landscape, oziroma recimo temu v slovenščini pokrajine, kjer so želeli te vse ključne akterje v bistvu zbrati na en A4 strani. In meni je bilo to všeč in sem se tudi sam potem tega lotil, seveda za slovenski primer. In v bistvu najboljše, da zdaj tudi to pokažem. Tole je dokument, ki je nastal. Zelo močno je bil navdihnjen z avstrijskim zgledom. In sicer v tem smislu, da je razdeljen na del s podjetji, pa na del recimo temu nekih razširjenega ekosistema, kjer imamo raziskave, različne organizacije, javne inštitucije, pa tudi konference ali pa pospeševalnike. Torej, ideja tukaj v bistvu je ta, pomagati vsem tem različnim akterjem, da bi lažje med sabo sodelovali, da bi se lažje med sabo povezovali. In vse zadnje, da se vsak od njih lahko tudi morda nauči kakšno stvar o tem ekosistemu, v katerem delujejo, za katere morda niso vedeli na začetku. Jaz moram priznati, da ko sem se tega dela loteval, da sem bil kar tudi sam presenečen, pa sem recimo smatral sebe kot nekoga, ki dobro pozna to okolje, vsaj iz zornega kota uporabe umetne inteligence,
koliko pravzaprav je enih podjetij pri nas, ki delajo najrazličnejše, nekatera izredno zanimive stvari. Zdaj, mogoče bi samo na kratko predstavil strukturo, kako sem si to zamislil. Torej, tle imamo eno skupino, bom rekel, servisnih podjetij. Tukaj sem umestil, seveda pač po lastni presoji, podjetja, ki v bistvu drugim podjetjem predvsem pomagajo umetno inteligenco uvajati, oziroma mogoče bi še prej to povedal, ne, odločil sem se, da bom to poimenoval pokrajina umetne inteligence in podatkovne znanosti. Odločil sem se pa to zato, ker bi rad sestavil en tak čim bolj vključujoč dokument in realnost je taka, ne, da vsaj v našem prostoru dostikrat recimo v podjetjih temu, kar bi morda v akademiji nekdo rekel umetna inteligenca, v podjetju dostikrat potem to nekdo reče podatkovna znanost in vsekakor se mi ni zdelo potrebno, da bi zdaj tukaj v pesek risali neke črte pa potem določali, kam naj se nekdo postavi, ne. Skratka, servisna podjetja, potem zanimiva kategorija, ne, so podjetja, ki imajo velike interne ekipe, no, velike seveda razumljeno vseeno iz malo slovenske perspektive, majčkeno sem jih razdelil po segmentih, potem morda velja še izpostaviti recimo skupino nekih mednarodnih tehnoloških podjetij, zdaj nekatera imajo tudi dejansko ekipe, ki imajo znanja podatkovne znanosti oziroma inteligence, nekatera so bolj prisotna na trgu s produkti. Skratka, sem pa v bistvu probal zasnovati ta seznam tako, da sem bil, kako bi rekel, probal sem biti čim bolj vključujoč glede tega, kaj dejansko pomeni, da je Slovenija, mislim, da je neko tako podjetje prisotno na slovenski pokrajini umetne inteligence, kar pomeni, da sem tudi upošteval recimo katera podjetja, ki so registrirana v tujini, ampak imajo večinoma slovenske ekipe, mogoče tudi nekatera podjetja, kjer je recimo polovica founderjev Slovencev, polovica pa katere druge narodnosti in tako naprej. Torej, to v bistvu, kar jaz upam, ne, da bom vsaj v majhnem obsegu dosegel s tem, je, da morda spodbudim kakšna podjetja, da se povezujejo s kakšnimi drugimi ponudniki storitev, ki jih morda zdaj niso prej poznali, mogoče tudi iz zornega kota iskalcev zaposlitve, ki si želijo delati v podatkovni znanosti, umetni inteligenci, da so proaktivni, da lahko sami kontaktirajo kakšno podjetje, če ima morda na voljo kakšno prosto mesto. Ampak ne nazadnje bi pa tudi rad dosegel, da bi prikazal, ne, da vseeno v Sloveniji imamo en zelo aktiven, poln ekosistem in da lahko tudi napram recimo tujim investitorjem predstavimo eno zelo zanimivo okolje, da mogoče tudi skupnimi močmi lahko izvedemo zelo velike, zanimive, drzne projekte. To, kar je, bom rekel, moja prošnja, je ta, da seveda vsi, ki bi imeli kakšno idejo za izboljšave ali pa recimo, da bi ugotovili, da sem naredil kakšne zelo nerazsodne napake, da me pač pocukate za rokav, pa mi to poveste. Torej, moja želja je, da bi pač ta seznam s časoma postajal vedno boljši. Zdaj, s časoma verjetno bodo tudi z razvojem umetne inteligence v Sloveniji kakšne kategorije postale odveč, ne. Zdaj, v eni točki morda se bo pričakovalo pravzaprav od vsakega srednjega ali pa velikega podjetja, da bo imelo neko svojo ekipo, pa čeprav majhno, podatkovnih znanstvenikov in potem pač ne bomo več naštevali vseh teh internih podjetij. Drugače pa za tiste, ki bi želeli dostopati do dokumenta, ravno zdaj tekom tega dogodka sem naredil objavo na Mediumu, tako da si lahko tam visoko resolucijsko sliko pogledate. In skratka, vesel bom, če jo boste delili, ravno zaradi tega, ker bi rad na ta seznam dodal še vsa tista podjetja, ki sem jih zagotovo pozabil, ne, ker mislim, da jih je še kar nekaj. Ja, tako, toliko mogoče iz moje strani. Hvala za pozornost in si obetam nekaj komentarjev, bom rekel, iz vaše strani. Sedaj bi pa najavil naslednjega govorca, gospoda Matjaža Krča iz podjetja EKVB. Hvala. Hvala.
Boris, sekundo. A se vidi? A vidite? Se vidi, jaz mislim, ja. Ok, super. Se pravi, hvala lepa za povabilo, da predstavim pač naše podjetje, bodoče AI gnano podjetje. Torej, ko sem razmišljal, kako pač stvari predstaviti, sem ugotovil, da je treba najprej povedati nekaj o podjetju. Podjetje ni preveč znano v Sloveniji, čeprav je staro 15 let, imamo svoje razloge za to, med drugim tudi to, da pač praktično 99,9% prometa je pač iz izvoza. Se pravi, locirani smo pravzaprav v Komendi, kjer imamo pač headquarters in pa sestavljalno linijo. Imamo tudi podjetje v Ameriki, to je v San Antoniju, tudi tam imamo sestavljalno linijo. In pa pač office v Silicon Valleyju, potem imamo na Kitajskem svoje podjetje v Šangaju in pa OEM sestavljalno linijo v Dongguanu. Se pravi, EKA je pač solution provider na svetovnem nivoju, kar se tiče liquid coolinga, se pravi vodnega hlajenja za računalnike in pa podobne zadeve. Lahko pogledate tudi našo spletno stran. Smo tukaj od leta 2006, stvar se je začela pravzaprav kot hobi ustanovitelja, ki je ugotovil, da pač rešitve na trgu niso dobre in je potem sam začel tehnično. Od vsega začetka sem jaz kot poslovno zraven. Ko se pogovarjamo o tem, praktično mi postajamo največji neodvisni solution provider za vodno hlajenje, tehnologijo vodnega hlajenja, ki vključuje tako izdelke za entuziaste, ki želijo sami sestaviti računalnik z vodnim hlajenjem, kot na drugi strani pravzaprav podjetja, kot so Nvidia. Recimo, naš projekt je, da zagotavljamo vodno hlajenje za največji tabletop AI computer, ne vem niti kako prevesti, ampak se pravi AI računalnik, ki je lahko na mizi, ki je vodno hlajen. In pa ravno 2 leti se že pripravljamo pravzaprav na to, da bomo skočili. Trenutno imamo 25 milijonov evrov prometa. Tukaj vidite pravzaprav, kljub temu, da nismo veliki, 110 nas je, vse skupaj zaposlenih, imamo zelo razvejano to produktne linije, portfelj. Tukaj gor je 9 produktnih linij, trenutno jih imamo že 12, vse skupaj na Enterprise-u nisem šel razbijati. Še nekaj, ko smo pač razmišljali pravzaprav o tem, kako peljati pač samo podjetje, je eno od zelo pomembnih zadev je naš kompas, oziroma GPS, kjer imamo pravzaprav na eni strani napisan vse, se pravi tako od poslanstva, vizije, vrednot, ki želimo držati v podjetju, potem zvezdo Severnico in pa strategije. Ta strategijo povem, se pravi, ker bo pomembna tudi vnaprej. Torej, mi želimo zasledovati vsako ocenjeno priložnost, kjer je dodana vrednost za vse deležnike,
po možnosti z zunanjo rastjo, z konzervativnim financiranjem in pa z maksimalno intelektualno udeležbo vseh zaposlenih. Kot deležnike imamo pa pravzaprav zaposlene, uporabnike in pa lastnike. Naš izziv, kot vidite, je pravzaprav v letu, lanskem letu smo imeli 23,5 milijonov prometa po teh različnih linijah. V letu 2024 izgleda, da gledamo proti 130 milijonov prometa. Zakaj? Zaradi tega, ker smo v zadnjih 2 letih razvili toliko teh novih linij, da lahko pričakujemo pač promet. In zdaj, to je zdaj osnova. In zdaj pridemo pač do tega, da zakaj pa AI. In najbolj pomembna stvar mislim, da je to, da gre pravzaprav priložnost, ki se nam ponuja naši generaciji samo enkrat v življenju. Zdaj, če ste prebrali knjigo Outliers, Story of Success, pol veste, o čem govorim. Če niste prebrali, gre dejansko za to, da je avtorjeva teza, da so te priložnosti ali pa velikosti priložnosti razporejene neenakomerno v času, in da pravzaprav pride na eno generacijo pač ena priložnost, ki je največja priložnost, tako pravzaprav so pač v prejšnji generaciji, iz katere je Bill Gates, pa Steve Jobs, pa še kdo, pravzaprav vsi izhajajo iz dosti podobnega okolja in so rojeni približno v roku 2-3 let. Se pravi, bili so na pravem času in pravem mestu. In mislim, da je priložnost te naše generacije pravzaprav v umetni inteligenci. Naslednji razlog za to je pač povezan na to, kar sem do zdaj že povedal, se pravi, kako bomo upravljali rast in kako bomo pač si pomagali z izvedbo same strategije. Tudi kako bomo pač upravljali z samimi podatki, glede na to, da nas je malo in bomo pač vedno mehni. Mi nimamo toliko resursov finančnih kot druga podjetja, se pravi, moramo jih upravljati bolj pametno. In pa zadnje je, to je pač vezano na to, da praktično zdaj nekje 10 let že hodimo na Kitajsko in smo na Kitajskem pravzaprav zelo prisotni tudi za svojim podjetjem. Je to, s kako velikimi koraki pravzaprav Kitajska razvija te stvari, ker so pač ocenili, da je to ena od res konkurenčnih prednosti. Tukaj je pač ena stvar, ki je iz časopisov, ni veliko za povedati, gre za to, da je pač najbolj pomembna stvar, da dobiš konkurenčno prednost. Tukaj se mi not vidimo, če greste naprej pogledati, to boste potem, ko boste dobili ta gradiva, lahko sami pogledali, gre na eni strani pač za dve možnosti. Ene je pač so drzni ljudje in podjetje, ki želijo pridobiti neko konkurenčno prednost, in po drugi strani so pač tisti, ki so konzervativni ali pa plašljivi celo, in se bojijo, da jih bo nekdo drug pač spodnesel, če ne bodo tega delali. Torej, iz vsega tega smo mi pač zdefinirali strategijo, ki je pač primerna za EK. Se pravi, iz strategije je jasno, da je v DNK-ju EK gre za stabilno rast z viri, ki jih imamo mi na razpolago. Zato je pravzaprav bilo treba najprej stabilizirati same operacije in potem gremo naprej, da lahko rastemo. Ugotovili smo, ko smo se že zagnali v ta projekt uvajanja EK-ja, da rabimo data warehouse. In to je bila podlaga.
potem ko smo že kar nekaj naredili v samem podjetju. Sama AI strategija je seveda subordinirana poslovni strategiji s to, da jo lahko podpira. In AI strategija je pač v EK-ju taka, da umetna inteligenca podpira in pospešuje dolgoročno vzdržno rast skozi implementacijo modulov z najvišjo dodano vrednostjo za podjetje. Moduli so pa naslednji. Tukaj vidite pač, kako smo mi definirali module. To smo dejansko naredili tudi skupaj z podjetje Crea. Šli smo po posameznih oddelkih in smo pač zdefinirali, kaj vse bi to lahko, kaj bi bilo zanimivo, in pol iz tega pač sledi tudi analiza, kaj prinaša večjo dodano vrednost. Se pravi, začeli smo pravzaprav z modulom forecasta, se pravi predikcije same prodaje. Ugotovili smo, da smo imeli pravzaprav veliko srečo zaradi tega, ker je naša predikcije delala oseba, punca, pravzaprav, ki je dobila zelo slabe podatke in je potem v nekem zanimivem črni škatli, preko črne škatle, ki je bil samo v njeni glavi, to pretvorila v neko predikcijo, ki je bila že sama po sebi 75% zanesljiva. In to je bil tudi naš cilj in ta cilj smo dosegli, 75% zanesljivost, tako na kanalu B2B kot kanalu B2C. Potem v bistvu še ena stvar, kjer smo pravzaprav bili še 3 leta nazaj čisto bosi, je to, da pravzaprav nismo imeli informacij, kaj se dogaja na trgu, in mi smo v IT-ju, kjer se zadeve zelo hitro spreminjajo, tako da smo mogli začeti močno delati na tem in zdaj praktično smo tik pred tem, da tudi vpeljemo tako imenovani scraper za poslovne podatke, se pravi, da v bistvu zbiramo podatke o trgu, zbiramo podatke o konkurenci, zbiramo trende. Medtem ko sentiment analiza, se pravi, da lahko v živo gledamo, kaj se dogaja, ali z povpraševanjem, željo po naših izdelkov ali po izdelkih konkurentov, to pa imamo že narejeno, kot je bil pravzaprav prvi modul, ki smo ga vpeljali. In pa potem je pa to skupaj z timom, ki smo ga naredili pol leta nazaj, imamo tim za rast, growth hacking, delamo growth engine B2C, ker po strategiji moramo razviti sam prodajni kanal B2C, tako da bo zagotavljal večji delež v prometu. Zadeva je enostavna, pač EBITDA je večja. In v tem kontekstu pač ta growth hacking tim dela poizkuse. Do zdaj smo uvedli recommender system, targeted marketing, potem pa sledijo še ostali. Recimo modul za optimizacijo customer supporta. Tukaj smo imeli dosti velik problem, ker je bil teh tiketov je bilo zelo veliko in jih je bilo treba po prioritetah razporejati. Mi smo podjetje, ki ima najboljši support v industriji, tako da nam je bilo to zelo pomembno. Zdaj smo prišli do 90% uspešnosti tega, tako da ni bilo treba dodajati ljudi v ta oddelek. Kot vidite, so benefiti 30% hitrejši čas odziva in pa ni bilo treba dodati 100% ljudi dodatno. Zdaj, kako smo se tega lotili? Mi smo se tega lotili tako, da smo naredili skupaj z razvojnim partnerjem, pravzaprav Playbook. Playbook, ki je to, najprej se določi AI strategija, potem se naredi nek trening oziroma ozaveščanje najprej, kako in kaj. Potem se začne z enim pilotnim izdelkom, pilotnim projektom, to je bil ta sentiment. Imeli smo že fuck-upe in smo pač naredili zdravilo in smo to vpeljali.
Potem smo zdefinirali interne in zunanje komunikacije, kako komunicirati navznotraj, kako komunicirati navzven. In pa zdaj počasi prihajamo tudi do tega, da je treba narediti AI tim znotraj podjetja. AI tim ne v tem smislu popolnoma samostojen, ampak nekdo, ki bo pravzaprav lahko sodeloval z našim razvojnim partnerjem, da bojo stvari hitreje tekle. Na koncu, kaj smo se naučili iz vsega tega? Ja, treba je v bistvu štartati na zvezde, pa biti zadovoljen tudi z majhnimi koraki. Zelo pomembno je imeti dober projektni načrt, kjer v bistvu se najprej ugotovi ta gap analysis, se pravi vrzel, analiza vrzeli, kje podjetje je in kje želi biti. Zelo pomembno je, da dobi podjetje enega dobrega partnerja. Mi smo naredili dosti veliko tržno raziskavo, s kom iti, kaj početi. In tukaj, pač, kot v vsaki industriji, ki je na začetku, je veliko megle, veliko se da stvari že kupiti, da se dobiti off the shelf, ampak na koncu, ko sestaviš pravzaprav, koliko te stane off the shelf, mogoče en modul stane cenej, ko probaš povezati, potem se pa stvari zapletejo. Zelo pomemben del je change management, se pravi uvajanje sprememb. Tukaj je zanimivo, naše podjetje je pravzaprav dosti mlado, pa kljub vsemu so se neke rutine oziroma neka okostenelost začela kazati. In zelo pomembno je bilo, da smo pač zadeve, ko smo videli, da ne gre, točno tako, kot smo si zamislili, delali ta change management plan in pa ta željo po spremembah, urge for change. In potem je ta educational plan in pa da alociramo primerne vire. Se pravi, jaz kot direktor sem pač odgovoren sponzor te zadeve, zato da ima primerno težo, potem je treba narediti notranji tim in pa budžet. Še enkrat, to, da sem jaz kot direktor sponzor po sami stvari ni toliko pomembno, in obenem je najbolj pomembno. Ker če me ne bi bilo zraven, potem bi težko pač zadeve speljali. Evo, to je zelo na kratko. Evo, zdaj da sledi vroči stol. Ja, Matjaž, vroči stol sledi. Najlepša hvala za izčrpno predstavitev. Res, vsakič, ko poslušam tvojo predstavitev, sem res navdušen. Jaz mislim, da je bila kar prava izbira, da smo se odločili za predstavitev EKVB, kako je bila ta pot v svet umetne inteligence. Tudi mislim, da lahko za nas vse in za poslušalce in za predavatelje rečem, da smo lahko ponosni in veseli, da obstaja tako podjetje v Sloveniji, tako da iskrene čestitke in seveda vam želimo čim večji uspeh še v prihodnje. Predvsem pa ta cilj je res ambiciozen 2024, ta je kar huda številka, tako da če to dosežete, mislim, vem, da boste dosegli, čestitke že vnaprej. Hvala. Drugače pa, veš, da te moram vprašati tudi kakšno neprijetno vprašanje in konkretno je to, predvsem, ko ste se spravili na to pot uvajanja umetne inteligence, je bilo kakšno nasprotovanje, ko ste začeli to oznanjati, ko ste začeli tudi zaposleni slišati o umetni inteligenci, je bilo kakšno nasprotovanje, je bila kakšna neprijetna izkušnja pri tem? Jaz bom rekel, da so pač, mi imamo najboljši tim, to skozi razlagam, in ta najboljši tim je itak vsega hudega navajen, zato ker pač, ko že 16 let nazaj si noben ni predstavljal, da bomo lahko prišli 14, pravzaprav, prišli toliko daleč. To, da smo prišli toliko daleč, je povezano s tem, da pač smo drzni in da delamo stvari zelo izven okvirov. Tako da v bistvu, ko pač kdorkoli že pride z noro idejo, tukaj pravzaprav ni nasprotovanja.
Tako da bi bilo čisto na začetku nasprotovanega ni bilo. Ko smo začeli vpeljevati, pa se je zgodilo to, da so ljudje ugotovili, da imajo čisto preveč dela, kar je res, in da v bistvu pač oni to malo ne bi, pa v bistvu bi mogoče malo to zakasnili, pa tako. In v tem kontekstu je ta urge to change tako pomemben. Se pravi, ta del projektnega načrta, kjer je treba pravzaprav cel tim navdušiti in pokazati pravzaprav dodano vrednost, ki jo lahko podjetje dobi po eni strani, in po drugi strani pravzaprav, da smo komunicirali zelo močno, da namen uvedbe AI v EK ni pravzaprav v tem, da bi kogarkoli odpustili, ampak v tem, da pravzaprav bojo lahko opustili neke rutinske naloge po eni strani in po drugi strani, da bo AI lahko delati stvari, ki jih zdaj ne moremo ali pa so predrage, da bi analizirali in da se bojo pač lahko bolj posvetili kreativnemu delu in da bojo pač vsi bolj zadovoljni. To je bil ful pomemben del cele zgodbe, kako smo peljali in zaenkrat pač kaže dobro. Vmes si omenil, da ste evaluirali tudi tele off-the-shelf rešitve, ki imajo že nekaj module za umetno inteligenco. Interesantno je bilo to vprašanje, zakaj se takrat niste odločili, da bi v bistvu uporabili kakšno od teh modulov. Verjetno bi bil za začetek čisto ok. Ja, res je. V bistvu mi smo se odločili za nek modul oziroma za neko rešitev, niti ne modul, ki je bil vezan na prodajo in to bi bil takrat pač nek poizkus, neka začetna rešitev. Ampak kot jaz sem rekel, jaz želim pogledati zadeve malo širše in malo dalj in potem, ko smo se prvič začeli pogovarjati, kaj pa bi lahko še dodali, potem smo ugotovili, da sta to pač dva izdelka, ki zelo težko gresta skupaj. Se pravi, mogoče je začetna investicija izgledala pač poceni, ampak potem vzdrževanje je bilo drago, povezovanje, se pravi integracije z drugimi modulimi, z drugimi izdelki drugih firm ali pa ekip, je pa pač in drago in blizu znanstvene fantastiki. Tako da v bistvu mi smo že od vsega začetka se odločili, da hočemo resno pač pristopiti zadevi, da hočemo ta AI-driven company in zato rabimo enega partnerja, razvojnega partnerja, ki ne bo partner samo kot implementator, ampak tudi nekdo, s katerim se bomo lahko skupaj učili, da bomo lahko prave odločitve sprejemali, ker pač na dolgi rok so lahko odločitve, ki izgledajo dobre, ta trenutek tudi zelo drage ali pa na koncu tudi zelo slabe. Recimo za neko podjetje, kako bi rekel, da koliko časa ima na razpolago, preden vse skupaj postane prepozno? Recimo, ali je boljše začeti all in, ali bi ti predlagal, da se štarta z manjšim obsegom in se ga kasneje veča? Dobro vprašanje, ja. Jaz mislim, da je čas nekje do konca leta, da začnejo podjetja migati v to smer. Sej, kakšna je razlika? Razlika je v tem, da tisti, ki bojo pač začeli letos, lahko računajo še na kakšno konkurenčno prednost, tisti, ki bojo pač kasneje, tisti bojo pravzaprav prisiljena v to in bojo samo ščitila, da ne bojo propadla. To je pač moj pogled. Pogled, ki je vezan na to, da vidim, kako hitro se ta umetna inteligenca oziroma samo področje umetne inteligence razvija. Tako da pač to je to. Torej, kako pa iti? Jaz bi rekel tako, da je pomembno, da podjetje osnuje nek tim, ki je pravzaprav noter tudi direktor,
da v bistvu ima primerno težo, da se pač poloti podjetje zadeve smelo, kar se tiče časovnice in pa načrtno. Zelo dobro je res, da poiskate enega razvojnega partnerja, da pomaga pri tem in pa potem pač preko razmisleka vstopati v to zgodbo. Jaz bi rekel, da iz lastnih izkušenj, da je smiselno, da se štarta z enim modulom, pač v primernem času, potem se pa skalira. To bi rekel, ko sem bolj pameten, pravzaprav, kot sem bil pred 2 leti. Ne boš mogel mimo tega vprašanja, koliko je bilo treba tole vse skupaj financirati do zdaj? Kakšne so bili neki okviri? Zato, da lahko ljudje recimo nekako ustvarijo mnenje glede na promet podjetja, koliko je recimo neka taka operacija stane? Ja, to je fantastično vprašanje in pa popolnoma irelevantno. Vse, kar se mene tiče, čeprav bom govoril, da se razumemo, zato ker v bistvu je zadevo treba gledati ne kakšen je strošek, ampak lahko prinese. Jaz pa da vam podam primer in to mislim, da je v IT-ju vedno bolj pomembno. Pač jaz sem, se upravičujem, mi smo delali en projekt z superračunalnikom, to je bivši superračunalnik številka 1, in pravzaprav ta superračunalnik je že vodno hlajen. In pač so nas izvali, če lahko naredimo boljšo rešitev. In smo naredili boljšo rešitev. In naša boljša rešitev je 10% pač izboljšala pač samo delovanje računalnika, se pravi, frekvenca je bila za 10% više. Cena tega računalnika je $1 milijardo. Se pravi, mi smo 100 milijonov jim dali v dodani vrednosti. Naša rešitev je bila 5 milijonov. Skratka, a se razumemo, treba v bistvu dodano vrednost, ki da nekaj, v tem primeru umetno inteligenco samem podjetju, ne pa strošek. Drugače pa pač jaz mislim, da ne bom se izognil vprašanju, se pravi, zaenkrat je ta strošek pravzaprav vse skupaj tam nekje na rangu 100,000 evrov, nismo pa še na koncu, tako da jaz mislim, da če se prav poloti podjetja, je to dostopno prav vsakemu in jaz sem bil en od prvih, ki sem bil navdušen, ko smo se pogovarjali glede te AI for SI, to je res priložnost za slovenska podjetja, da naredijo neverjeten skok naprej. Zato, ker vsako podjetje zmore tako investicijo. Odličen zaključek. Andreja, imamo še kakšno vprašanje, mogoče za Matjaža ali za koga drugega, za kogarkoli drugega od predavateljev? Največ vprašanj in pohval za Matjaža. Čestitke in pohvale. Morda vprašanja, ki so se najbolj ponavljala, so bila, recimo, hvala, ker ste omenili change management. Kako predlagate, da se to vključuje v uporabo in upeljevanje? Pa mogoče še ena vezana na isto temo, kaj so bile največje težave pa izzivi ravno pri tem upravljanju sprememb, da uporabljamo slovenske izraze? Ok, upravljanje sprememb. Ja, pač jaz mislim res, da je to ena stvar, ki je vedno bolj pomembna, ker pač je dejansko spremembe so vedno hitrejše. Mislim, ne samo, da so spremembe, ampak če pogledamo tako cikl inovacije in pač posledice cikl sprememb je vedno hitrejše. Se pravi, upravljanje za spremembami je tudi vedno bolj pomembno. Zato je pomembno, da pač samo podjetje držiš v neki taki veliko bolj gibki obliki, kjer so pripravljene spremembe, pač karkoli vržeš noter, da pač sprejmejo to. In v tem kontekstu je tam pač
neka krivulja, ki gre pač v 7 fazah in najbolj pomembno je pač ta, še enkrat, to je želja po spremembi, urge to change, težko prevesti, za katerega je odgovoren pravzaprav management in ga mora skomunicirati in dokler cel tim ne kupi tega, potem je kakršenkoli projekt pravzaprav obsojen na propad. Nemogoče, da pač boš spravil čez. Potem eno vprašanje je, kaj so bile največje težave, s katerimi ste se srečali in kako ste jih rešili. Mene pa zanima, se pravi, vi ste direktor in ste sponzor in ste bili gonilo tega projekta. Kaj pa, če v podjetju temu ni tako? Se pravi, kako zdaj to zgodbo prodati vodstvu? Če bi lahko Lejte, pač treba je prodati. Tukaj ni levo in ni desno, pač če vodstvo ni za stvar, potem je pač stvar obsojena na propad. Zdaj, gradiva je dovolj tako po internetu, da se naredi pitch, mi interno v podjetju delamo pitche, tako kot moram jaz moje ljudi navdušati pravzaprav nad stvarmi, tako morajo oni mene navdušati, to je pač neka vrste kultura in spravim, teh vzrokov, da lahko prepričaš pravzaprav, argumentov, da lahko prepričaš katerokoli vodstvo, mislim, da je več kot dovolj, samo dovolj časa si treba vzeti in dovolj energije in to je to. Jaz bi tukaj dodal še lonček pobude AI for SI. Ravno s takimi seminarji, kot je tale, poskušamo vodstvu dopovedati in pokazati, da so uspešne zgodbe, da je to možno izkoristiti. Tako da tudi, Matjaž, tebe bi prosil, če bi lahko bil na razpolago, če bi kakšen od poslušalcev, gledalcev pač želel stopiti v stik s tabo, pa da mogoče mu tudi iz prve roke lahko potrdiš kakšne stvari, pa še kakšno vprašanje odgovoriš, sem prepričan, da bo to zelo koristno in dobrodošlo. Absolutno. Jaz sem tukaj, če želi kdo zvedeti karkoli, kar na plan z besedo. Še eno vprašanje morda, in sicer, ali je implementacija umetne inteligence primerna predvsem za proizvodna podjetja, ali je njena uporaba primerna povsod? Morda bi še tole pokomentirali. Jaz mislim, da je primerna povsod, edina vsebina je najbrž malo drugačna, ampak je pa, jaz si ne znam predstavljati, da neko podjetje ne bi uporabljalo umetne inteligence praktično čez 5 let. Se vstopa na levo in desno povsod, pravzaprav. Če vam lahko povem, ker se s tem tako malo ukvarjamo, praktično so že aftermarket, se pravi pač dajo dobiti sistemi za avtonomno vožnjo, da lahko naknadno vgradiš v avtomobil, se pravi, tudi če imam jaz 20 let star avto, lahko vgradim noter sistem in bo vozil po avtocesti sama. Tako mimo grede, da vam povem, zaradi tega, ker konec koncev sem videl pri kolegu, pri tem landscapeu, mi sodelujemo in to močno sodelujemo pravzaprav pri razvoju teh računalniških modulov za avtonomna vozila, predvsem v Ameriki. Tako da v bistvu imamo kar nekaj strank, najbrž se boste vozili v avtomobilih, ki imajo noter tudi slovensko znanje. Lepo. Še kakšno vprašanje, Andreja? Mislim, da smo izčrpali tole zaenkrat. Zaenkrat smo izčrpali. Ja. S tem zaključujemo današnji spletni dogodek. Hvala vsem predavateljem za vaše prispevke. Hvala vsem gledalcem oziroma poslušalcem. Kar 350 vas je z nami danes. Zahvaljujem se partnerjem dogodka
Lepka, Združenju Menedžer, Združenju za informatiko in telekomunikacije, IKT horizontalni mreži, Digitalnemu stičišču Slovenije, Gospodarski zbornici Slovenije in seveda članom izvršnega in programskega odbora AIPOR Slovenija. Lepo vas vabim, da sledite našemu LinkedIn profilu AI4C. Kmalu bo na voljo tudi posodobljena spletna stran z različnimi aktualnimi informacijami, preko katerih vas bomo obveščali o prihajajočih dogodkih. Veseli bomo tudi predlogov, katerim temam naj v prihodnjih seminarjih ali pa aktivnostih posvetimo še posebno pozornost. Te nam lahko sporočite kar v klepetalnico ali pa v kratki anketi, ki jo dobite v zahvalnem e-mail sporočilu, kjer bodo pripete zraven tudi današnje prezentacije in pa seveda posnetek na dogodek, če ga boste želeli deliti še s kolegi. Dragi udeleženci, hvala, ker ste bili z nami in se vidimo na naslednjem dogodku za večjo digitalno ambicijo Slovenije. Hvala.